Hola, živo, sem glih vstal. No, pred 20 minutami se ni važen. Gledam malo novice in tlele vidim, zdaj, da je Google začel sveto vojno med muslimani in kristjani. In zdaj bo treba iti na drug socialno omrežje, ki se mu reče MeV. Veliki M, mali E, veliki dvojni V in mali E. In to zgleda takole, lej. Čist podoben kot Facebook. Razumeš, lahko se pogovarjaš, ne? Imaš le zasebne zadeve. Imaš chat, imaš skupine, imaš strani, imaš evente. Tole je logotip. Čisto enostavno se logirate gor. In vas ne bojo nobeni FDV fašisti blokirali več, niti Soros nima več kaj dal zadelati. Pol imate še eno drugo stran za filmčke nalagati, je pa Vimeo. Vimeo. Tudi tle gor lahko filmčke naložite, ni problema. Vse tukaj jih je že kar nekaj, no. Ta pametni smo že šli na meve. Facebook je sam še v zadnjih izdihljajih, zato ker so fašisti taki, da je neverjeten. Meni so tri račune zaprli zdaj v enem mesecu. Še blokirali so me na komentarje na osnovni. Tako da, MeV je prihodnost za Slovenijo, mogoče bo trajal samo en mesec. V glavnem, začela se je sveta vojna, zdaj upam, da vam je že jasen. Začela se je itak že 2015, ko so migranti gore prišli. In Kučan je to vedel, da bojo prišli, ker je bil... To je druga zgodba, ker je bil v Evropi gor na enem sestanku, a ne? Malo po novem letu. Lahko si pa pogledate to. East as so white. Erste NVO GZ. Ja? 4 leta je star posnetek. Ta glavni. Skratka, poteka sveta vojna muslimani proti katolikom. Vam je to jasno? Vam je to jasno? Muslimani proti katolikom poteka sveta vojna. Evo, tle imaš. Google in YouTube prepovedal oglaševanje s ključno besedo kristjan, medtem ko beseda musliman ne krši njunega pravilnika. No, zdaj boste pa Jezusovi nauki govorili, ne, dokler čas vas na dol vrgli. Pa pejšte na MeV, pa na Vimeo, tam gor lahko filmčke nalagate. YouTube je itak pod muslimani zdaj, pa Facebook tudi, razumeš? Ja, ker hoče narediti muslimanski svet, ga bojo naredili, sem Slovenije, pa ne, razumeš? Zato, ker sem jaz tle in bom preprečil to. Ajde, živo. Ja, sem z nesvetega pisma, brat, koram pa lok. V glavnem, vse skupaj vodijo Rothschildi pa Rockefellerji, ti treba zredirati zemlje. Z Bogom.